Novomeški galeriji Krka tokrat razstavlja Brestaničan Silvan Omerzu, lutkovni umetnik, režiser, slikar in ilustrator. Je senzibilen ustvarjalec z vedno svežimi domislicami in izpovednimi vsebinami, v katerih razkriva svojo razmišljujočo naravo. Tokrat se predstavlja z razstavo Hiše. Ja, ponovadi, ko si ogledam prostor in ko pomislim, kaj vse imam v tistem trenutku, kaj počnem, si nekje zberam neko kombinacijo. In tukaj se mi je zdelo, tudi po pogovoru s Kustisonjo, da bi bilo najbolj primerno za ta prostor, da predstavim del, lutkovni del, se pravi del teh omizij iz prejšnje razstave večje v grafičnem centru in z nekakšnega opusa, ki se dotika hiš risarskega. In to je nekje ta kombinacija hiš, ki me pa spremlja že dlje časa. S tem avtor nadaljuje nekatere svoje obstoječe cikle. Se pravi, da kombiniram ponavadi. Kombiniram, ker vidim, kje se mi sestavi ta risarski, se pravi ta ploskovni del, ta dvodimenzionalni s tem trodimenzionalnim in tako nekako. Potem je pa res, da teh par tem, ki jih obdelujem že zelo dolg in tudi hiše so eden izmed teh mojih nekakšnih opusov, kako se temu reče. Tudi na tokratni razstavi risbe umetelno sovpadajo z lutkami in skupaj ustvarjajo smiselno celoto. Ker tudi sam vidim, naprimer, ker moj večji del je tudi režija v gledališču, največ v lutkovnem gledališču, da vidim, da mi ponovadi vedno kaj ostane, ki mi bi pa bolj pasalo podati prav v ta ploskovni, v risarski del, se pravi v ta grafični del in ravno tako je pa pri teh kombinacijah, no, tako kot lutka živi igralec, tako tudi lutka risba, recimo. Omerzu se je z lutkami srečal že zelo zgodaj, še v času svojega šolanja na pedagoški akademiji. Ja, ne vem, kje smo se srečali, kdo je bil prvi, ampak pač vse stvari, kar sem tudi prej počel, je nekako so šle proti tem lutkarskem delu, se pravi, že slike, prej, kar sem slikal, so bile gibljive in nekakšni avtomati in tako da ni bilo težko. Plus tega, da je zanimivo pač v gledališču še ta drug del, se pravi, ta spoj večjih teh umetnosti, se pravi, igre, animacije, potem glasbe, likovnosti in tako da, to me je zanimivo. Njegovi lutkovni začetki pa so se precej razlikovali od današnjih podob, ki jih ustvarja. Ja, to je nekako pač greš skozi ta burnejša obdobja in se potem počasi začneš premišljavati, kva pa zdaj in tako, no, pač v drugih rečeh še razmišljati. Ne. So potem te lutke zgubile nek humorni predih, ki se bom morda imeli tiste prve? Ja, moram pa reči, da se tudi vračam še v ta humorni predih, da zadnjo predstavo, ki sem jo delal v Mariborskem gledališču, je bila že spet nekako bolj podobna mogoče onim prvim ali pa neka kombinacija med onimi prvimi pa zdajšnjimi. Med drugim pa je naš sogovornik v zadnjem obdobju ilustriral veliko knjig. Jaz mislim tako, če recimo delam lutkovno predstavo za otroke ali pa ilustracije, ne, da je, na primer, moram reči, da ne delam ilustracij podobnim lutkam ali pa, pač, ko se postaviš pred papir, vidiš, da papir zahteva nekaj drugega, kot pa zahteva recimo odr. Ne. Ampak je pa res, da se pa doskrat dopolnjuje in tudi doskrat, da kakšne zgodbe, ki jih ne končaš v gledališču, ki te ostanejo, lahko v knjigah izraziš. Omerzu je na odprtju tudi dejal, da se v gledališču raje ukvarja z lutkami kot igravci. Pač igravci so globoki tolmuni, ne, plus tega, da pač igra zahteva, da se ukvarja z njimi in tako in to. Vedno ni najbolj prijetno, ne, naprimer, pač jaz sem likovnik, jaz izhajam iz tega likovnega dela in sem začel, najprej sem bil kot likovnik in sem potem začel režirati, čeprav to počnem že 15 let, ampak sem iz tega izšel, zato mi je tudi bliže nekakšno to malo likovno gledališče. Sicer pa se je v svojih predstavah posvečal tako otroškemu kot odraslemu občinstvu. Pač odrasli verjetno delamo za odrasle in naprimer, določen tip ljudi je, ki je sposoben delati za otroke, naprimer likovnikov, ki so sposobni, da čutijo vse še pač ta del, da se zna nekako prilagoditi, da zna prisluhniti, da zna se izraziti tudi za otroka, ne. Ampak ponovadi pa pač ljudje delamo pač zase in za sebe podobne ali pa za publiko, ne, to so pa odrasli. Ne. Razstava Hiše bo v galeriji Krka na ogled do 21. oktobra.